To je eksperiment. Zanima me, če lahko preveč vaje škoduje, oziroma kaj se zgodi, če 10 ur v kosu sestavljam Rubikovo kocko. Ura je 7:00 zjutraj, končal bom ob 5. popoldne. Dvaindvajset 39, ni slabo za prvi čas. Danes sem se tega lotil predvsem zato, da se pripravim do tega, da resno treniram. Moj cilj je, da bi vsaj eno povprečje 5 reševanj imel pod 20 sekund. To mi doslej še ni uspelo. Jutro. Ti je že dolg čas. Ne, ni še, koliko je ura? Pol ure šele. Slabše gre, kot sem mislil. Končno en spodoben solv. Mislim, da je to moj prvi solv pod 20 sekund. Povprečje imam trenutno 5 ali pa 12, 25 sekund, kar je ful preveč. Rešujem pa že, kad vidite, 1 uro. Ok, še 9 ur do konca. Mogoče mi je manjkalo energije. Ok, malo boljš. Nov čas, 17 sekund 26 stotink, kar ni še rekord, ampak ni pa slabo. Tudi povprečje mi je padlo, povprečje 5 imam zdaj 22 sekund in povprečje 12, kar je kar dobro. Največji problem se mi je zdel v tem, da ko rešujem, imam pred sabo še vseh teh 10 ur reševanja in pol sem počasen. Zdaj sem pa nekako preklopil mindset in sem rekel, ok, ne, vsako reševanje šteje, poskušam biti zdaj čim hitrejši. Čeprav me že malo prsti bolijo in me skrbi, da bom dobil vnetje živcev ali česarkoli v prstih. Ampak vse za rekord. Zelo dobro mi kaže, trenutno imam same dobre solve, 4. Če bo zdaj letale 5 po 20 sekund, bo povprečje po 20 sekund. Ok, 24 sekund ni bil tako dobro. 1, 2, 3, 4, 5. Še zmeraj lahko se rešim, se mi zdi. Ni tako dobro. Ok, situacija je taka. Upam, da mi ne bo kamera na glavo padla. 2 uri že sestavljam, to lahko vidite, če pogledate. Opala. Tole, a ne? Zdaj, ura je 9:04. Še 8 ur sestavljena do konca, kocko pa sem rešil že 130 krat. Mislil sem, da bo to enostavno, priznam. Mislil sem, da bom v prvih 2 urah dobil to povprečje pod 20 sekund in pol sam še vztrajal in se zafrkaval. No, zgleda, da ne bom. Ok, stop igra. Koliko je ura? Še malo pa bo 10. Trenutno imam 186 rešenih Rubikovih kock in nikamor se ne premaknem. Groza. Še nekaj bom probal. Malo bom namastil kocko, ker imam občutek, da sem jo že čist zdelal. Joj. Se je ful umazana tudi tale kocka že. Ne bomo komplicirali. Ja, je boljš, sicer. Ok, gremo. Dobar, tole je pa zdaj dober. Roko na srce. Kaj je fora tega povprečja? Moram biti zelo dober ves čas in pol se mi mora enkrat malo posrati, ne? Ne moram se zdaj javiti, no, ful mi je dobro šlo. Shit, ok, ajde. Zdravo. Adio. Sam mal. Nov rekord. In sicer 15 sekund in 98 stotink. To je manj kot 16 sekund. Zdaj imam realne šanse, da postavim tudi povprečje pod 20 sekund, se pravi povprečje 5, kar pomeni, da se moram zdaj samo zbrati in v easy nadaljevati. Pa še to, v temle rekordu se mi sploh ni nič toliko zelo poklopilo. Kar realno sem ga rešil, tako da sem zelo vesel. Ok, zdaj pa, če še 4 solve naredim v relativno dobrem času, recimo 22 sekund, pa mogoče kaga po 20, bom suvereno imel to povprečje 5. Ura je 10:30. Joj, prosim, naj mi rata. Ok. 21,94. To je zelo dobro. 21:18, to je dobro. Ajde, še eno hitro, prosim, še eno hitro. Yes!
Ok. 18 sekund 40. Sem zakaj nimam average of 5? Povprečje petih imam trenutno 20 sekund 51. Obratna situacija. Zdaj imam 1, 2, 3, 4 zelo dobre solve, 3 20 sekundne in enega 21 sekundnega. Tako da, če bi zdaj uspel postaviti recimo enih 18 sekund, bi po mojem spet dobil lepo povprečje. Gremo probat. Slabo, 23 sekund. Dobro, kaže. 18 sekund, 23 sekund, 19 sekund. Zdaj kar tolčem rezultate po 20, s tem sem pa ful zadovoljen. Wow! Yes! 17 sekund. Ne, no. Slabo! Ful mi je dobro šlo, pa se pa na koncu zapletel. Shit, no. Pardon za grde besede. Nikamor se ne premaknem. Ura je 11, jaz sem na 250 rešenih Rubikovih kockah. Koliko ur še imam? 7, 8, 9, 10, 11. Še 6 ur. Rajši bom dal polnilcu računalnik, ker čutim, da zdaj bo paratal in nočem, da mi pol računalnik crkne. Wow, 11 je ura. Jaz, ko vidim dve cifri enaki na uri, si nekaj zaželim. Zdaj si zaželim, da bi končno mi ratal, no. Nič ne bom rekel, ker nočem zadžinksat, spet. Evo, skoraj na polovici sem, še dobrih 5 ur do konca imam. Čutim tekoče prste, to je vse kul. Slišim pa tudi delavce. Ampak nikakor ne morem prebiti, no, teh average of 5. Lej, najboljši average of 5 zaenkrat, povprečje petih sem imel 20,16. Ura je 12, sem točno na polovici, še 5 ur do konca. Wow! 15,81. 15,81. Yes! Koliko je ura? 10 čez 1. Zdaj bom pa tole sem le vzel. Nisem verjel, da se bo tole zdaj zgodilo. Ampak se je. Ok, tale zadnji solv je bil 18 sekund in 66 stotink. Prosim, poglejmo si zdaj tole povprečje petih. 19,91. Solvi so po 18 sekund, 22, 18, 22 in 17. Ja! No, zdaj pa imam še 4 ure do konca. By the way, prvič vidim, da lahko spremljam tudi povprečja stotih. Tukaj so average of 100. Na spletni strani CS Timer se to štopam. Če napišete cstimer.net, lahko dostopate do nje. Ok, zdaj pa najbolj pomemben del. A se bo v drugi polovici čas zmanjšal ali bom postal še hitrejši? Ura je 2, še 3 ure do konca. Sam! Ura je, koliko je, skoraj 3, saj se mi že blede. In meni je uspelo že drugič postaviti povprečje pod 5. To je to rubikaško povprečje, kjer se od 5 poskusov odšteje najboljši in najslabši in potem dobiš povprečje 3, ki so ostali. In moje trenutno povprečje 5 je 19,34. Pridite pogledat. Zadnji solv je bil 16 sekund 21, povprečje petih 19,34. Yes! In približno 480 reševanj. Ja, Nacko, si vesel? Iskreno povedano sem mislil, da bo to eden tistih videov, kjer bom potem z minevanjem časa čedalje bolj izčrpan in kako bom pol tle govoril, ne morem več, vse me boli. Ja, malo me prsti bolijo, to je res, ampak dejansko pa mi performance ne pada toliko velik. Ok, na tej točki, če bi jaz vadil zase, bi se verjetno ustavil, ker sam še utrjujem napačne poteze in neumnosti. Ampak 10 ur je 10 ur. 550 krat sem že rešil Rubikovo kocko. Ok, to je zadnji solv. Ja, ne? Yes, ura je 5. Yes, yes. Ok, da vidimo zadnji solv, pa vam pa povem statistiko. Ok, 23 sekund 80 je zadnji solv.
Dvakrat mi je uspelo priti pod 20 sekund s povprečjem 5. Tule pa so še ostali rezultati. Gremo pogledat. Bom kar naredil screenshot, da mi boste verjeli. Jaz vam pa govorim. Se pravi, takole je. Najboljši čas je bil 15 sekund 81 stotink, kar je epsko. Najboljše povprečje 5 je bilo 19 sekund 34. Najboljše povprečje 12 je bilo 21 sekund 10 stotink. Najboljše povprečje 100 solvov je bilo 22,61 sekunde. Ok, epsko. Kaj je sklep oziroma zaključna misel vsega tega podviga, da bom od zdaj naprej do podiranja rekorda, kar bo verjetno 23. junija, poskušal vsaj 1 uro na dan reševati Rubikovo kocko. Če se bo le dalo 2, zato ker je verjetno kontinuiteta veliko boljša, kakor pa takile rukerji po 10 ur. A ja, še to, kocko sem rešil 604 krat. Vrat me boli za crkant, vseh ostalih posledic pa se mi zdi, da ni.